Istrska premenka je ena od štirih slovenskih avtohtonih pasem ovc. Namenjena je prireji mleka in zgodaj odstavljenih jagnet. Pasma se je oblikovala na področju Krasa in Istra, ker so ovčari redili domačo avtohtono ovco, ki so jo rekli istranska, kraška ovca, primorska ovca in celo ovca surove volne. Ime je dobila po polotoku Istra in izrazito dolgi, pramenasti in grobi volni. Istrska pramenka je ovca velikega okvirja. Noge živali so močne s čvrstimi in trdnimi bicli. Živali so srednje omišičene. Osko glavo z izbočenim nosom, profilom in štrlečimi ušesi ima nasajeno na dolgem vratu. Ovce so praviloma brez rogov, ovni pa imajo dobro razvite in zavite rogove. Barva plašča večina ovc je bela s temnimi pikami po glavi in trupu. Telesna masa ovc je od 60 do 75 kg, ovni pa dosežejo do 95 kg. Za pasmo pramenke je značilno, da so pozno zrele. Rast končajo pri starosti 3 do 4 let. Spolno dozorijo pri starosti 16 do 18 mesecev. Ovce te pasme so sezonsko poliestrične z jagnitvami enkrat na leto v pomladanskem času.